Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vi pa spremljate najbolj politično nekorektno vdajo slovenskih televizij. Z dežja pod kap ali iz Desusa množično v sap. Iz stranke Alenke Bratušek so sporočili, da k njim množično prestopajo občinski odbori oziroma člani stranke Desus. Naj bi jih šteli v stotinah. Spomnimo, na zadnjih parlamentarnih volitvah je SAP prejel dobrih 45 tisoč glasov. Njihova edina zahteva naj bi bila, da stranka ne pozabi na njih. Iz stranke upokojencev medtem sporočajo, da ne bodo vrgli puške v koruzo. Sedaj pa se lotimo pete oddaje jubilejne pete sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali. Faktor tedna je podpredsednik vlade, minister za obrambo in predsednik Nove Slovenije, magister Matej Tonin. V oddaji zato toplo pozdravljam ministra magistra Mateja Tonina. Gospod minister, dobrodošli. Hvala lepa in lepo pozdravljeni. Če začneva mogoče malo s kakšnimi lažjimi poletnimi temami, glede na to, da nas toplo vreme, hvala Bogu, tudi še v septembru kar dobro služi, nekaj sem zasledil, da ste v začetku leta doma delali bazen, pa me zanima, ste ta bazen naredili, ste ga uporabljali čez poletje, se je izkazal? Ja, je bila to kar pestra zgodba. Uh-huh. Velik bazen, zdaj ste olimpijski, ne hecam se. Ne, olimpijski ni bil, ampak boje so bile neki problemi z dovoljenji, ne? Nobenih problemov ni bilo, uh-huh. Bazen je velik tak 5 metrov dolg, pa 3 metre širok, to je, če si predstavljate, kaj nek avto, kaj bi v avto plavil. Uh-huh. Oče si ga je zamislil za svoj 60. rojstni dan, vendar le ima že kar lepo število vnukov in si je zaželil, da bi poletne dni preživljal s svojimi vnuki in da jih bi na tak lep način zaposlil. Ja, tako da smo letošnje poletje smo že plavali v bazenu in je bilo prijetno. Ja, jaz moram reči, mi imamo doma montažnega, no, ampak si ne predstavljam, kaj bi počeli otroci, če polet, če ne bi bilo tega. No. Tako da mi malo roko že zvijajo zdaj, da bi imeli tudi taga zidanga, pa sem rekel, da izkoristim priložnost. Pa zdaj vas vprašam, če se splača ali se ne splača. Ampak gremo mi zdaj k resnim temam. Zdaj poletje je konec, ne, nastopila je tako imenovana vroča politična jesen. Vi ste sicer kljub mlajšim letom, ste že kar dolgo časa v slovenski politiki, a se tudi vam zdi, da zdaj vsako leto se mi zdi, da je nekak napoved vsaj v medijih, da nas čaka vroča politična jesen? Ja, očitno je to del globalnega segrevanja, da tudi jeseni in zime postajajo vroče in na nek način smo se vsi skupaj adaptirali in na te vroče jeseni tudi pripravili. Tako da to je del slovenske politične folklore in tako bo tudi neverjetno je ostalo v prihodnosti. Uh-huh. Tako da bo vsaka jesen bo vroča, ker vedno za poletjem, ko so počitnice, ko morda se tudi politiki malce predahnejo, sledi jesen, ki je pa vedno vroča. Uh-huh. Je pa res, da potem, ko ste bili krajši čas predsednik državnega zbora, ste zdaj že koliko leto in pol minister za obrambo, pa me zanima, kar nekaj časa ste že na tej funkciji, verjetno vam ni žal. Ne? Tak mi zunanji opazovalci bi rekli, da kolikor se pač da, da kar uživate v tej funkciji. Niste recimo prevzeli resorja zato, ker bi ga morali ali pa zaradi kakih drugih razlogov. A se motim? Ne, se ne motite. Te stvari rad počnem. Zanima me resor obrambe in kar rad počneš, ti ni težko. In zato so zagotovo tudi rezultati boljši, kot pa če bi nekaj delal s prisilo oziroma na silo. Je pa to zagotovo izjemna izkušnja, se veste, da na začetku te vlade je bilo kar nekaj nesoglasij, ali bi moral biti v vladi ali ne. Takrat so v stranki zagovarjali, da bi moral prevzeti mesto predsednika državnega zbora. Zahteva predsednika vlade je bila, da smo vsi predsedniki koalicijskih strank tudi v vladi. Če danes potegnem črto pod vse te stvari, je bila zagotovo to zelo koristna izkušnja. Če primerjam delo v parlamentu in delo zdaj v vladi, kot minister je pomembna razlika in bi vsekakor del tega političnega v meni manjkalo, če ne bi preizkusil tudi to operativno funkcijo, ki pa je zlasti na obravnem področju zelo intenzivna, tako da ni nikoli dolg čas. Ja, kar širok resor pokrivate, ampak tisto,
pri čemer bi verjetno morala začeti, ko se pogovarja o obrambnem resorju, pa pač stanje na resorju. Stanje na resorju ni bilo rožno, tako ste vi prevzeli funkcijo, ne? Ker nekako smo se že navadili, nažalost, na tiste vsakoletne pač ocene pripravljenosti slovenske vojske, ne? V miru dobro, v primeru vojne nezadostno. Zdaj, kaj, kako ste vi, recimo, ko ste prišli na resor, pa zdaj po tem letu pa pol, kako vi, recimo, ocenujete stanje in kaj ste že uspeli v tem času, recimo, premakniti na boljše? No, najprej ne povem, da sem ta resor spremljal praktično celotno svojo politično kariero, odkar sem v parlamentu, sem bil tudi član odbora za obrambo, tako da sem odblizu spremljal stanje na sami obrambi. In zadnje desetletje je bilo na nek način za obrambo izgubljeno. Po tisti krizi leta 2008, ki se je preselila iz Amerike tudi v Evropo, je v Sloveniji prav največjo ceno plača obrambni resor. V državi nimate niti enega resorja, ki bi plačal tako silovito ceno. Nikjer v nobenem drugem resorju se proračuni niso razpolovili. Šlo je za nekaj odstotno zmanjšanje tukaj na področju obrambe, pa je šlo praktično za razpolovitev proračuna in je ostalo zgolj še za plače. Ni bilo ne investicij, ne kakršnikoli drugih vlaganj in če na takem avtopilotu deluješ desetletja, je logično, da postane delo brezperspektivno, da ni neke vizije in zato so začeli odhajati tudi množično kadri in smo v preteklih letih lahko tudi v enem letu, če se malo pošalim, brez kakršnekoli vojne, zgubili bataljon vojakov. In stvari so bile alarmantne, na nek način tudi tragične. In bivši načelnik general štaba, general Geder, je na te stvari zelo jasno opozarjal, da če se stvari ne bodo bistveno spremenile, slovenske vojske kmalo več ne bomo imeli. Ko sem prevzel resor, so bile stvari zelo črno gleda, ampak z ekipo smo vendarle uspeli obrniti te trende. Seveda tega ne bi mogel storiti sam. Tukaj je bil tudi posluh znotraj vlade, da smo lahko sprejeli in potrdili ta velikokrat obravnavani zakon o investicijah v slovenski vojski, ki vojski zagotavlja v prihodnjih 6 letih sveža investicijska sredstva. In seveda to je dalo nek nov zagon, neko novo energijo, tudi sami vojaki so priznavali, da se je ponovno pokazala luč na koncu tunela, več perspektive, zato so se logično obrnili tudi kadrovski trendi. In leto 2020 je bilo prvo leto po 10 letih, ki smo ga zaključili v pozitivnih številkah. Če primerjamo število vojakov, ki so iz vojske odšli in tistih, ki so prišli, je razlika plus 4. Nekdo bi rekel majhna, ampak kljub vsemu boljše, kot pa da bi bila razlika minus 300. Pospešeno smo začeli tudi investirati, seveda najprej smo začeli vlagati v vojake. Vojakom smo kupili in še nabavljamo najboljšo opremo, ki jo trg ponuja, tako da imajo ognevarne uniforme, imajo tudi urezno varne majčke, potem kvalitetne čevle, posodabljamo tudi njihovo osebno oborožitev. Vojašnice, ki so več ali manj vse iz prejšnjega sistema, so dotrajane, zato smo jih začeli pospešeno obnavljati in tudi vlagati v same vojašnice, da bodo imele dostojen status in standard, ker ko sem obiskal vojašnice v tem preteklem času, nekaj nisi vedel, bi se jokal, bi se smejal, čez okna je pihalo, pri strehah je zamakalo, skratka, čist pri osnovnih stvareh nas je čakalo veliko dela, ki ga zdaj postopoma vendar pospešeno odpravljamo. Hkrati pa tudi nabavljamo novo tehniko in tako tudi mladim dajemo več perspektive. Zdaj, poleti smo pa začeli tudi z novim sistemom vstopa v slovensko vojsko z enotnim konceptom, ker do zdaj je bilo možno se vojski priključiti na 3 različne načine, ali si se odločil za profesionalno kariero, morda samo za pogodbeno, da si bil pogodbeni rezervist, ali pa za prostovoljno služenje. Ne, zdaj ta koncept spravljamo pod eno streho, kar pomeni, da je za vse ena vstopna točka in se ti tekom usposabljanja odločiš, ali boš zgolj prostovoljno odslužil vojaški rok, ali se boš odločil za pogodbeno rezervo, ali morda za profesionalno kariero.
In pridobivanje kadra je seveda strateško najpomembnejša stvar, ker nam nič ne pomaga, če imamo nove vojašnice in pa tudi novo opremo, če za to nimamo ljudi. In sem tudi vesel, da nam je s tem novim pristopom uspelo pridobiti večje število mladih. Po dolgih letih je letošnje poletje skoraj 500 mladih izrazilo željo za prostovoljno služenje vojaškega roka. Zdaj, če to primerjam s preteklimi leti, ko jih je bilo 60 v celem letu, je to vsekakor ogromno napredek. Se to sem vas ravno hotel vprašati, gospod minister, kljub vsemu pa še mislim, da 1200 delovnih mest ostaje nezasedenih v slovenski vojski. Zdaj, na kak način sploh to zapomniti? Kaj je tu glavna ovira? So plače prenizke, je premalo motivacije ali kaj tretjega? Ja, struktura slovenske vojske je predvidena za številko 10.000. Zato imamo mi trenutno razpolago več kot 1300 delovnih mest in so vrata slovenske vojske na široko odprta vsem. Ko smo spraševali, kaj je bil glavni razlog za to, da se niso odločali ljudje za zaposlitev vojski ali pa morda to, da so iz vojske odhajali, da so iz vojske odhajali, je bil največkrat izpostavljeno neurejene razmere. Se mi zdi, da smo v tem mandatu tudi na tem področju naredili pomembne korake naprej. Ena izmed zelo nerodnih in takih neprijetnih stvari, ki je delala vojake nervozne, je bilo kaj po letu, ko dopolnijo 45. leto. Ker po prejšnji ureditvi smo se tem vojakom enostavno zahvalili in smo rekli, poiščite si novo kariero. Zdaj smo šli v spremembo zakona o obrambi, ki potrebuje dvotretinsko večino in hvala Bogu nam je to uspelo in sem hvaležen tudi opoziciji, da je prispevala glasove, zato da smo lahko uredili status vojakov tudi po 45. letu. Kar pomeni, da sedaj, ko vojaki dopolnijo 45 let, jih ne pustimo samih, ampak imajo možnost, da se prezaposlijo v drugo službo v javni upravi s tem, da jim mi zagotovimo isto plačo. Ali pa, da če gre za deficitarne enote, da tudi naprej še po 45. letu ostanejo vojski, če izpolnjujejo psihofizične standarde. In to je vneslo neko mirnost v sam sistem. Potem nam je poleti uspelo pod streho spraviti tudi popravek zakona o službi v slovenski vojski, ki še dodatno izboljšuje status vojaka, med drugim se vsem skupaj dvigne plača za 4% kot kompenzacija za to, ker ne smejo stavkati, potem se ureja status boljše, kaj se zgodi, če se poškodujejo, tudi njihovim svojcem se da posebne pravice, da se jim možnost, da se v vojski dokončno izobrazijo, da pridejo nekdo, recimo z osnovnošolsko izobrazbo v vojsko, pa potem v vojski dokončajo šolo. Skratka, celoten status vojakov izboljšujemo in k temu prispevamo zato, da se vrste vojske ne rečejo. In tudi plače niso več slabe, jaz sem Predlagam sicer, gospod minister, da si vzamejo krajši premor, pa mogoče spodbudiva koga, da se razmisli o tem, da bi se zaposlil v slovenski vojski, ampak ne nam uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo pogovor z ministrom za obrambo, magistrom Matejem Toninom. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Naš gost je še vedno minister za obrambo, magister Matej Tonin. Gospod minister, preden smo šla na oglase, ste ravno končali pri plači v slovenski vojski. To je verjetno zanimivo za naše gledalce. Koliko je povprečna plača v slovenski vojski? No, vse veste, da od plač se živi in da vsakega zanima, kakšna bo njegova plača in da je bilo kar nekaj povprašanj razprav o plačah vojakov. Za njihovi plačni razredi so na začetku nizki, je pa kar nekaj dodatkov, ki jih lahko pri svojem delu dobijo zaradi različnih dejavnosti in nevarnosti. Jaz sem dal potegniti ven, koliko je povprečna plača navadnega vojaka, neto, to je tisto, kar dobijo na račun, in je okrog 1200 evrov. To je za vojaka. Seveda potem za počasnike in častnike so seveda više plače, ampak vsekakor je 1200 evrov
boljše kot pa tisto, kar se je v medijih ves čas govorilo, da so plače 800-900 evrov. In seveda, večkrat, kot se je to poudarilo, več ljudi odbilo od tega, da bi se za poklic v vojski odločili. Je pa nekaj res, gospod minister, vi ste se tudi osebno kar precej angažirali, da bi spodbudili čim več mladih, predvsem, da se odločijo za službo v slovenski vojski. Videli smo posnetke, fotografije, tudi recimo ročne bombe, ste metali. Pa me zdaj zanima čistko z osebnega vidika, ko se vi počutite kot minister, recimo, kaj takole bombo mečete s čelado, vam je neprijetno pri tem. Jaz recimo, če sebe gledam, jaz priznam, meni bi bilo nerodno, tam me gledajo ljudje, vem, da pač bo to potem v medijih predvajano, komentarji bojo taki in drugačni. A ste vi to vzeli kot v roku službe, če smemo uporabiti ta izraz, ali ste recimo bili prepričani sami pri sebi tudi, da je to ta prava poteza, da minister more to početi za to, da spodbudi recimo zanimanje ljudi za slovensko vojsko? Glede teh slik in teh posnetkov se je ogromno ljudi norčevalo. To ni važno, to bi se tudi, če bi bili drugačni posnetki. Ja, ampak, bolj me zanima vaš občutek, recimo, ste vi... Dejstvo je, da je bilo to narejeno načrtno. Ker bistvena poanta je bila, če delamo iste stvari, težko pričakujemo drugačne rezultate. Okay. Poskušali smo vse mogoče kampanje, plačali tudi visoke zneske za to, da se je vrtela takšna in drugačna reklama, vse povsod, ampak imeli tudi posebne dneve, ko smo povabili novinarje in podobne stvari. Ne. In na koncu je bilo to vse obsojeno na 1-2 dni pozornosti in potem so šle zadeve mimo in se noben več s temi stvarmi ni ukvarjal in to je pomenilo manjšo pozornost za slovensko vojsko in za naše načrte. In na koncu svetovalci zelo jasno rekli, so rekli, lej, če želiš, da bo ta zgodba konstantno na dnevnem redu, potem pač je treba včasih spraviti ministrov kakšno neprijetno stvar, ker to se bo rolalo ves čas po medijih in držalo temo na dnevnem redu. In dejansko se je zgodilo to, ko so se pojavile moje slike na terenu, za katere so jih nekateri moji nasprotniki komentirali, da so neprimerne, se je ta tema vrtela 10 dni. In v teh 10 dnevih smo mi prejeli, na primer, 400 prijav za prostovoljno služenje vojaškega roka, predtem pa v celem letu 60. Skratka, razlika je več ali manj očitna in na koncu bodo mene ministra spraševali po konkretnih rezultatih. Jaz bom odgovarjal za to, ali je bilo nekaj storjeno ali ne, nekdorkoli drug in zato sem pač tukaj čutil to potrebo, da morda naredim tudi kakšno nekonvencionalno stvar za to, da pritegnemo večjo pozornost in s tem tudi mlade pritegnemo k službi v slovenski vojski. Ker ne nazadnje, veste, mladi ne spremljajo politike, ne spremljajo oglasov in razprav na poročilih in zato je bil edini način, da jih pritegnemo njihovo pozornost, da sporočilo, da s prostovoljnim služenjem vojaškega roka lahko zaslužijo v 3 mesecih 3200 evrov in upravijo vozniški izpit. Edini način je bil to, da se pojavi kakšna slika ministra s čeladom, ko meče bombo. Kaj so pa recimo, imate kakšen odziv, vi se srečujete seveda z vojaki, ko jih obiskujete pa tako naprej, kakšen je pa pri njih recimo odziv? Ko so vas kaj po stran gledali, so vas sprejeli kot svojega, kako je bilo to? Jaz čutim, rekel, zelo toplo energijo strani vojakov. Marsikdo mi reče, da je to prvi minister, ki ga resnično čutijo, da se bori za njih, da dela za njih in to je največ, kar meni pomena. Ne? Da ljudje vidijo in čutijo, da se po svojih najboljših močeh, kar znam in zmorem, trudim za to, da izboljšamo njihov status in da uredimo status vojske. To je tisto največ, kar mi pomeni. Super, ja. Faktor analizi, prejšnji teden smo obravnavali temo Afganistana, seveda tudi midva ne moreva mimo tega. Vi ste obrambni minister, pogovarjate se verjetno veliko tudi v tej temi z ostalimi kolegi obrambnimi ministri znotraj NATO. Kako vi recimo ocenjujete to, kar se je zgodilo? Ste vi pričakovali tako hiter prihod talibanov na oblast, če malo pretiravamo praktično brez izstreljenega naboja, razen, ne vem, v euforiji v zrak? Vendar je NATO bil dolgo časa v Afganistanu, veliko sredstev je šlo tja, tudi slovenska vojska je bila dolgo časa tam sodelovala v teh misijah, urala afganistanske vojake, na koncu pa tak razplet. Kako vi recimo to komentirate? Talibani zagotovo niso porazili
afganistanskih institucij, ampak je korupcija porazila afganistanske institucije. To je tisto, kar zdaj ugotavljamo, da smo na Zahodu, če hočete, v NATO spregledali. Da kaj je bil ključni skupni imenovalec in ključna skupna vez vseh afganistanskih institucij, vključno z afganistansko vojsko, denar. In ko je ta skupni imenovalec popustil, oziroma se je zdelo, da ga več ne bo v takšni obliki, so se institucije, vključno z vojsko, razletele. In zato so lahko talibani tako intenzivno in tako hitro napredovali. In zdaj, ko gledamo stvari za nazaj, je jasno, da je bila na tem področju storjena velika napaka, da naprimer je bil ključna stvar za napredovanje afganistanskih oficirjev, ne njihova sposobnost, ampak predvsem so se te položaje kupovali z denarjem. Celo tako daleč je šlo v nekaterih primerih, da so težko razumeli, da je potrebno vojake plačati, ker so dajali, počakajte, obujemo jih, oblečemo jih, streho nad glavo jim damo, hrano jim dajo, zakaj še rabijo plačo? Pač to je bil njihov koncept. In velik del tega denarja, ki je bil namenjen za plače vojakov in drugega osebja v teh afganistanskih institucijah, se je izgubil pri vodilnih oziroma pri njihovih šefih in seveda potem te vojaki tudi niso imeli nobenega motiva, da bi tem svojim koruptivnim šefom kazali lojalnost in se trudili obraniti Afganistan. To je ena lekcija, ki smo se vsekakor zelo na trdo naučili, da smo absolutno podcenjevali ta element in da je to eden izmed glavnih razlogov, zakaj je ta, zakaj so te institucije tako hitro razpadle. In drug moment, ki smo ga tudi predvsej na trdo spoznali, pa je, kako je Evropa, če želite, Evropska unija še vedno zelo odvisna od Združenih držav Amerike. Da praktično, ko so Združene države Amerike napovedale svoj umik iz Afganistana, Evropska unija ni bila sposobna, ker enostavno nima razvitih zmogljivosti, da bi tam naprej ostala sama in zagotavljala neke vrste stabilnost za to, da bi se pridobitve teh zadnjih 20 let ohranile. To je tudi sprožilo številne razprave, ki smo jih imeli obrambni ministri zdaj v začetku septembra na Brdu, kako vzpostaviti neke evropske hitre odzivne sile, ki bodo sposobne nemudoma in hitro posredovati. Ker problem, ki ga ima Evropska unija, je, da imamo na papirju sicer zapisane in vzpostavljene evropske bojne skupine, ki jih pa nikoli doslej nismo angažirali, ker ni bilo političnega soglasja za angažiranje. Skratka, odločanje za angažiranje teh evropskih bojnih skupin se more precej pospešiti za to, da bo Evropska unija lahko tudi player, ne zgolj payer, oziroma po slovensko, da bo lahko tudi igralec, ne zgolj plačnik v teh mednarodnih in svetovnih zgodbah. Če greva zdaj mogoče počasi iz vašega resorja, resorja, ki ga vodite, no, pa z tega obrambnega področja še na domačo notranjo politiko. Najprej me zanima, Nova Slovenija je šla v vlado z mlado ekipo, ne, tudi vaša ministerska kolega sta pa še relativno mlada, ampak zgleda od zunaj, da ste kar agilni, da ste pridni, delovni, tudi bi rekel nekih hudih kritik ni zaslediti na vaše delo, razen mogoče na resor ministrstva za delo, ki pa je po drugi strani tudi drugi najbolj prizadet s to COVID krizo, ne, mogoče poleg resorja za zdravje. Čemu vi pripisujete recimo to, da nekako imate v širši javnosti tudi politični, da vam priznavajo, da delate, da imate neke rezultate, to zaradi vaše relativne mladosti, se vi bolj trudite, ker resorje vendarle niso najlažje, ne? Težko bi rekli, da pač so to neke resorje, ki so daleč od oči javnosti ali pa ki niso zahtevni. Hvala lepa, ker ste vse to opazili. Zagotovo je Nova Slovenija prevzela tri izjemno težke resorje in veseli me, da javnost opazi, da se maksimalno trudimo in da tudi obstajajo konkretni rezultati na teh resorjih. Ko smo predlagali ministersko ekipo na začetku tega mandata, so se nekateri kar malce norčevali, češ, a gre to za nek boy band, kaj pa bodo o tem mladi fantje sploh postorili. Ampak rekel sem, počakajte, sodite nas po naših dejanjih, ne po našem izgledu in mislim, da so rezultati prišli. Mislim pa, da je ključ
do uspeha to, da smo vsi, vse mi trije, ne, dolgo leta že skupaj, da smo tudi osebno dobri prijatelji, da si medsebojno zaupamo, da se podpiramo, da tudi, ko pridejo kakšni težki trenutki, si delimo izkušnje. Skratka, imamo močno izgrajen timski duh, ker je pri takih vladah, ki so konstantno pod medijskim pritiskom, zelo pomembno, da imaš utrjeno in preizkušeno ekipo. In to nam je z vsem preteklim delom vendarle uspelo vzpostaviti neko zaupanje. In drug pomemben element je tudi zagotovo naša mladost. Se veste, ko si nekje na sredi svoje karijere, se želiš dokazati. Mi nismo prišli iz penzije na dolžnost, da še to dokončamo in potem nas nič ne zanima, oziroma nismo kakšno leto ali dve pred penzijo, da rečemo, ok, še to, potem pa mirno živimo naprej. Mi se zavedamo, da bomo morali ne nekaj let, še nekaj desetletij delati in zato se seveda želimo svojim delom dokazati. In garamo, delamo intenzivno, seveda ceno našega dela največkrat plačujejo naše družine, ker nas praktično ni doma. Če vas prav razumem, ste tudi vi zadovoljni. Ne, ne bi menjavali resorjev, oziroma ste zadovoljni z ministersko ekipo, ki jo imate v vladi. Z ministersko ekipo sem jaz vsekakor zadovoljen. Poglejte recimo samo področje infrastrukture, to, kar se je dolga leta govorilo o drugem tiru, o tretji razvojni osi, o karavanškem predoru, o e-vinjetah, o brezplačnih vozovnicah za upokojence. Lejte, vse to zdaj minister Vrtovec uresničuje, konkretno dela, številna infrastruktura, železniška, cestna se prenavlja. Tudi če pogledam kolega Janeza Cilarja Kralja na sociali, njegovi predhodniki so zapravili ne milijone, desetine milijonov evrov za razne študije izvedljivosti. Zdaj minister Cigler Kralj pa enostavno gradi, dela nove posle, dela nove zmogljivosti za različne socialno-varstvene zavode. Skratka, so konkretna dejanja, ki bo imela zelo konkretne posledice za vse te ljudje. In jaz sem lahko na ta del moje ekipe zelo ponosen. Tudi zdaj novi minister, ki ga imamo, Mark Boris Andrijanic, je odlično vklopil v ekipo, se čuti del naše ekipe in sem vesel, da je kot strokovnjak bil pripravljen prevzeti ta izziv, ker časa ni veliko, da bo storil pomembne premike tudi na procesu digitalizacije, ker se mi zdi, da digitalizacija in debirokratizacija sta ključna dva procesa, da bomo lahko tudi v nadaljevanju ohranili visoko gospodarsko rast in pa to nizko brezposelnost, ki je celo nižja kot pa v času pred COVID krizo. Ja, zdaj, se mi zdi zanimivo, ko ste omenili, no, to notranjo kohezijo znotraj te vaše ministerske ekipe, to se mi zdi dosti pomembno, mogoče glede na to, kakve so razmere sicer v slovenski politiki, pa tudi znotraj vlade, ravno te kohezije manjka. Kakve so zdaj odnosi v koaliciji? Vemo, zdaj ste praktično ostali trije partnerji, ne, pač v polni meri SDS, vi in pa SMC. Včasih se zdi, ne, da v bistvu v parlamentu pri pomembnih glasovanjih še pridete skozi 45 glasovi, ne, zmerno smo rekli, treba je imeti 46 glasov, zdaj vidimo, da se da tudi s 45. Kaki so recimo odnosi zdaj med vami? So slabši, so boljši kot na začetku, ko ste šli skupaj v to vlado, v to koalicijo? Boste zdržali do konca, do rednih volitev? Bomo zdržali in odnosi so dobri. Če kaj, potem je potrebno priznati predsedniku vlade, da se ves čas trudi za intenzivno komunikacijo znotraj koalicije. Se mi zdi, da če ne bi vlagal toliko energije in toliko truda v to medsebojno našo komunikacijo in usklajevanje določenih razmer, bi seveda ta vladna koalicija že davno razpadla, ker so bile razmere zelo zahtevne, težave številne in ko pridejo takšne problematične stvari in takšni težki trenutki, je najlažje za težave kriviti nekoga drugega, morda tvojega koalicijskega partnerja. In zato je v takih težkih trenutkih ključna medsebojna komunikacija. In se mi zdi, da prejšnja vlada je razpadla prav zaradi te slabe medsebojne komunikacije. In naš primer kaže, da če se ekipa medsebojno veliko pogovarja, potem je lahko premagati tudi težke izzive.
Zdaj, ampak vendarle, meste, ne, včeraj, mislim, da strankarski tabor v Žužemberku, tam ste govorili nekaj tudi o teh koalicijah, o prihodnih koalicijah, omenili ste med drugim, da vlade Janeza Janše zelo polarizirajo javnost, ne, ne samo politično, ampak tudi širšo, medtem ko anti-Janša vlade pač nimajo drugega programa, kot samo, da ni Janša. Zdaj, a je to neka napoved, da si bo Nova Slovenija aktivno prizadevala na naslednjih volitvah doseči rezultat, ki bi omogočil oblikovanje vlade? Sprašujem vas zato, ker ste pa hkrati tudi povedali, da vam ankete napovedujejo od 7 do 9 poslancev. Zdaj, z 9 poslanci mogoče težko sestavljate vlado, to pomeni, da so vaše ambicije više in da puščate odprta vrata tudi za kakšno drugo koalicijo, ne zgolj to, v kateri ste ta hip. Mainstream mediji so nas že davno odpisali, ko smo vstopili v to vladno koalicijo, ampak mi danes dokazujemo, da smo tukaj, da smo še bolj trdi in da smo še bolj povezani. In tudi javnomnenjske raziskave nam kažejo, da smo vse na rezultatu iz zadnjih volitev in celo s pozitivnim trendom. Jaz se nadejam, da bomo na naslednjih volitvah dosegli dober rezultat, da ga bomo izboljšali in da bo to izjemno izhodišče za sestavo nove vlade. Danes se vedno izhaja vse iz tega, da more vlado sestavljati največja stranka, ampak žal so v Sloveniji stvari tako fragmentirane, tako raznolike, da morda se bo tudi v Sloveniji v prihodnosti izoblikovala praksa, da vlade ne bo sestavljala največja stranka, stranka, ki je morda zmagala, niti ne morda druga ali tretja, ker se ne bodo zmogli dogovoriti, kdo bo tisti, ki bo vodil samo vlado. In tako imamo na primer latvijski primer, ker mislim, da po velikosti 5. stranka vodi vlado in stvari čisto normalno funkcionirajo. Tako da v tem razdeljenem, napetem političnem svetu je treba včasih tudi razmišljati o inovativnih rešitvah in nič ni nemogoče. Ne? Če zdaj gledam spet nazaj malo v preteklost, najverjetneje bi se vam zdela znanstvena fantastika, če bi vam rekel po volitvah leta 2018, da bom postal predsednik državnega zbora. Ni bilo nobene logike, pa se je to vendar le zgodilo. Morda se vam tudi danes zdi smešno, če rečem, da obstajajo možnosti, da bo Nova Slovenija vodila prihodno vlado. Marsikoga je to danes nasmiha, ampak če pa pogledamo v preteklost in če bo politični prostor izjemno razdeljen in če bo Nova Slovenija edina skupna točka zelo raznolikih političnih grupacij, je pa seveda vse možno, odvisno z kakšne perspektive gledate. Želel sem včeraj zgor na taboru sporočiti, da se mi kakršnekoli, tudi takšne odgovornosti, ne bojimo in da če kaj, potem smo se z našim delom tudi dokazali. Je pa res, ne, da ko so en del politične javnosti ali pa mediji upozili neko domnevno zbliževanje med vami, stranko, ki jo vodite, pa socialnimi demokrati, ki jih vodi Tanja Fajon, ne, potem hitro prišel odgovor strani Tanje Fajon, da NSI ni sprejemljiv koalicijski partner, dokler je v koaliciji z Janezom Janšo. Vse to na nek način sicer logično, ne? Vse, če si v tej koaliciji, ne boš še v kjeri drugi. Ampak vse me zanima, a je tu šlo res za kakšno tipanje terena, zbliževanje, a je šlo bolj za kake vajne osebne afinitete, skratka, če mi znate vi razložiti, s kje je prišel ta občutek, da recimo se vi zdaj pa tudi zbližujete ali pa da je SD zainteresiran, da bi se z vami zbliževal? Po moje je ta občutek nastal na podlagi najinih nastopov z gospo Fajon na različnih televizijah, ker sva bila pač korektna, bi rekel, neagresivna in napadalna drug do drugega. Oziroma, kot je rekel vaš kolega Slak, ne, da se da razlike, ki so med nami in razlike med SD-em in Novo Slovenijo so bile seveda v vsebinskem smislu seveda očitne in zelo jasne, ampak da se te stvari da povedati tudi na dostojen, nežaljiv in nekonfliktni način. In morda je bilo to v slovenskem razgretem političnem prostoru, v prostoru, kjer se pričakuje vsak dan, da se drug drugega napada, nekaj nepredstavljivega in je zato zbudilo nekoliko več pozornosti. Se pa seveda sam osebno zelo trudim, da z vsemi predsedniki političnih strank ohranjam reden stik in dialog, ker se veste, kljub temu, da smo različni, živimo pa v isti državi in ali se maramo ali se ne maramo, dolžni bomo drug ob drugem živeti in na nek način najdeti način za sodelovanje. Ker ti, če bomo sodelovali, potem bo ta država tudi napredovala. Če bomo pa ves čas iskali stvari, ki nas delijo, potem se bomo pa zaciklali in zgolj
prehajali iz ene težave v drugo. Ko smo ravno pri sobivanju, gospod Tonin, kako je sobivati v stranki z vašo evropsko poslanko, gospod Ljudmilo Novak? Ne? Po eni strani je med glasnejšimi kritiki, recimo največje vladne stranke in predsednika vlade, saj iz ljudi, ki so sicer formalno iz iste stranke, ki je v koaliciji v tej vladi. Po drugi strani jo en del politične javnosti vidi celo kot kandidatko leve sredine ali pa anti-Janša tabora na prihodnjih predsedniških volitvah. Vam to povzroča kaj preglavic? Kako recimo je poteka ta vajna dinamika znotraj stranke? Poglejte, Nova Slovenija je tradicionalna, utrjena in demokratična stranka. Mi nismo stranka, ki v vseh stvareh enako misli, smo pa stranka, ki ima enake vrednote in te vrednote tudi zagovarja. In potem, ko sprejmemo neko odločitev, to odločitev tudi zagovarjamo. Ljudmila Novak je kritična na številnih področjih, to svojo kritiko izrazi tudi na organih stranke, potem o teh stvareh opravimo razpravo. In ko se sprejme odločitev, tudi Ljudmila Novak sprejme odločitev večine v stranki, ki je pač drugačna od njene odločitve. Tukaj se mi zdi, da je to na nek način normalen demokratičen princip delovanja vsake stranke. Da lahko vsakdo pove svoje mnenje, ki je lahko tudi drugačno, ampak potem je uradno stališče in linija delovanja stranke takšna, ki jo zagovarja večina članov. Ja, zdaj, dosti se špekulira o tej njeni morebitni kandidaturi za predsednico republike. Sama reka, da o tem še ni sprejela odločitev oziroma da razmišlja, če se ne motim. Zdaj zanima vaša politična ocena, vi ste dolgo časa v politiki. Ona je kandidirala na prejšnjih volitvah za predsednico republike, bila je odlična četrta, če se malo pohecam. Kaj se je v tem času spremenilo, da bi recimo lahko v NSI ali pa ona sama računala na bistveno boljši rezultat, mogoče celo na izvolitev? Predsedniške volitve so precej drugačne kot državnozborske, lokalne ali katere koli druge. Tukaj vendar le potrebuješ večinsko podporo. In zelo pomembno je, ali so ti ljudje pripravljeni nameniti svoj glas. Zdaj po določenih raziskavah, ki smo jih naredili, ima Ljudmila Novak veliko simpatij med ljudi, ki so drugačnega prepričanja, kot je recimo Nova Slovenija, ali bi rekel, iz drugega političnega bloka, obstaja pa vprašanje, ali so pa pripravljeni kljub vsemu, da prihajajo iz drugega političnega bloka, nameniti svoj glas Ljudmili Novak. Ja, se to se mi zdi podobno kot pri športu. Nekakšne ekipe so nam simpatične do tistega trenutka, ko igrajo z našo ekipo. Ne? Potem seveda navijamo za svojo, če vas prav razumem. Mislim, da ste odlično povzeli glavno poanto. Ja. Počasi se bližava koncu oddaje, magister Tonin, minister za obrambo in predsednik Nove Slovenije. Kaj recimo pričakujete nakratko, kako bo potekala ta vroča politična ali pa ne vroča jesen in potem še začetek prihodnjega leta? Rekli ste že, pričakujete, da bodo redne volitve, da boste zdržali vladi. Kaj recimo mislite, da bo najbolj obeležilo ta čas? Zagotovo še finalni spopad z epidemijo COVID. Zdaj, zdravstvena stroka pravi, da je to zadnja jesen in zadnja zima, ko se bomo še spopadali s COVID-om. Upam, da bo to res, se pravi, iz njihovih ust v božja ušesa, da potem bo precepljenost takšna in pa tudi prebolelih tok, da to ne bi smelo biti več problem. Druga pomembna zgodba je, kako še naprej krepiti gospodarstvo. Tukaj sem rekel, bosta debirokratizacija in digitalizacija ključni, da zagotovimo še naprej visoko gospodarsko rast in pa tudi nizko brezposelnost in pa seveda predsedovanje. Predsedovanje Evropske unije je časovno izjemno potratna naloga, terja veliko našega časa in energije, seveda se pa vseh teh dosežkov doma nič ne vidi. Se mi pa zdi, da nekaj poslušamo vse te kritike, češ kako je fašistična in avtoritarna ta vlada, jaz jo razumem ravno nasprotno. Lejte, ta vlada je brez trde, močne večine v parlamentu in zato smo se dolžni prav za vsak zakon intenzivno pogajati, dogovarjati in tukaj ima vsekakor opozicija svojo moč. V nekih preteklih vladah, v katerih sem sodeloval, je imela koalicija trdno večino in je marsikdaj kje deloval koalicijski valjar. Tukaj pa za vsak zakon
ministri vlagamo izjemne napore, da se uskladimo tudi z opozicijskimi strankami, zato da ima zakon ustrezno večino. Za demokracijo je seveda to izjemno dobro, za ministre je naš čas pa slabo. Ne? Vas bomo prijeli za besedo, za danes pa gospod minister, najlepša hvala za vaše gostovanje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil pogovor z ministrom za obrambo in predsednikom Nove Slovenije, magistrom Toninom, sicer pa že 609. Faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, kako lahko Slovenija preko družinskih podjetij v manj kot 10 letih dohiti Nemčijo. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.